Po mesecu dni je znova z nami evropska poslanka Romana Jordan. Oglasila se nam je iz Evropskega parlamenta. V zadnjem času se vse bolj zavedamo pomena odgovornega odnosa do okolja in zmanjševanja emisij toplogrednih plinov za kakovost in prihodnost našega življenja in življenja naših zanamcev. Zato smo doktorico Romano Jordan vprašali, kakšno je o tem stališče v Bruslju pri evropskih poslancih. Zmanjševanje emisij toplogrednih plinov je že vse od znanstvenega poročila mednarodnega panela o vzrokih in posledicah podnebnih sprememb eno izmed prednostnih področij politik Unije. Vedno znova ponavljamo, da bo treba spremeniti paradigmo, toda le kdo resnično razume, kaj pomeni sprememba paradigme. Zaradi nezadovoljstva z rezultati mnogi pozivajo k hitrim spremembam obstoječih mehanizmov, toda na žalost pri tem uporabljajo stare ukrepe. Menim, da je skrajni čas za spremembo paradigme ter za uskladitev naših načelnih odločitev z dejanskimi zakonodajnimi dokumenti. S shemami Omeji in Trguj imamo prvenstveno v mislih evropsko shemo trgovanja z ogljikom, v nadaljevanju ji bom rekla kar ETS shema, ki pokriva 45% emisij v državah članicah. Glavni namen te sheme je zmanjšati emisije CO2. Kljub temu, da so cilji zmanjševanja doseženi in bodo doseženi do leta 2020, se številni glasovi zavzemajo za kratkoročne posege v ETS zaradi pomanjkanja sredstev za financiranje razvoja trajnostnih tehnologij. Postavlja se pri tem ključno vprašanje, kaj so resnične pomanjkljivosti sheme ETS ali je te možno odpraviti. Le pravična in celostna obravnava vzrokov problemov bo lahko dala prave odgovore na zastavljena vprašanja. Obstajajo namreč vsaj trije enakovredni viri problemov. Prvi je presežek dodeljenih pravic, drugi je gospodarska kriza, ter tretji podvajanje zakonodaje. Slednje je pogosto podcenjeno, saj se v glavnem govori le o prvih dveh vzrokih problema, vendar mislim, da bi podvajanje zakonodaje vplivalo na ceno ogljika, tudi če ne bi prišlo do gospodarske krize. Emisije se znižujejo zaradi zakonodaje o obnovljivih virih energije, ki nalaga pravno obvezo zmanjševanja izpustov v proizvodnji energije, poleg tega pa napovedi kažejo, da bo imela podoben vpliv tudi direktiva o energetski učinkovitosti. Ker oba mehanizma nista ustrezno integrirana v ETS, prihaja do nepravilnih pričakovanj o ceni ogljika. In ker so problemi tako kompleksni, ne verjamem, da bi lahko kratkoročni ukrepi znatno izboljšali ETS. Poleg tega pa moramo zagotoviti skladnost med ceno ogljika v sistemu ETS in ceno ogljika po ostalih zakonih podnebne zakonodaje. Naprimer, cena ogljika v ETS je trenutno pod 4 evri na tono ogljika, medtem ko se v prometnem sektorju pričakovana cena za presežek emisij obračunava 5 evrov za prvi presežen gram na kilometr, 15 evrov za drugega in 25 evrov za tretji presežen gram na kilometr, ter 95 evrov za vse naslednje grame na kilometr. Kakšna pa bo cena zmanjšanja emisij pri cilju energetske učinkovitosti, oziroma še težje, kakšna bo cena zmanjšanja emisij pri doseganju cilja obnovljivih virov? Priča smo res pluralizmu različnih shem z različnimi cenami ogljika, toda žal razlika med naraščanjem emisij na strani porabe ter zmanjševanjem emisij na strani potrošnje povzročata stanje, ko je okolje čedalje bolj onesnaženo, konkurenčnost poslovnega okolja Unije pa vse manjša. Kakšna mora torej biti naša podnebna politika? V naših podnebnih politikah moramo zgraditi bolj koherenten pristop s pravičnejšim obravnavanjem med sektorji. Prava sprememba paradigme bi bila izbira med dvema možnostima. Vzpostavitev novih mehanizmov, ki bi vsebovali obliko davka na ogljik, oziroma obstoječa zakonodaja Omeji in Trguj z dolgoročno strukturno reformo ETS skupaj z enim dolgoročnim, ambicioznim in pravno obvezujočim ciljem. Hvala lepa za pojasnila. Srečno in uspešno delo v Bruslju, evropska poslanka doktorica Romana Jordan, in nasvidenje znova naslednji mesec. Tudi vam, poslušalke in poslušalci, kličemo nasvidenje do naslednje oddaje.